komik Matjaž Javšnik. Le na 103.7 postaji Center. V naslednjih minutah na vašem najbolj priljubljenem radiju. Matjaž, nadarjen otrok in osnovna šola. Dobar dan, šola, prosim. Lepo zdrav, šopar Vojanko z avtohiše, šopar s Poskave kličem. Gospod bi prosil. Ja, pri telefonu. Jaz kličem zaradi svojega sina. Eni naši družinski prijatelji, Majzovi, so mi dali tole vašo, so priporočali šolo tole. Ja. Zdaj pa me zanima, on je 6 let star. Ja. Ampak je izredno brihn. Pa me zanima, kake, se da tudi, kake teste z njim narediti, pa kaj, da bi mogoče kako leto preskočil. Aha, se pravi, da bi se odložilo v šolanje. Ja, zato ker, dejim, recimo, on ima take preblizke, jaz spoh ne vem, odkot jemlje. Recimo, aha, smo zanič bili v pizzeriji, tam pri Lipi, ne, in ja, smo bili jaz pa žena, pa neja sestra, Stanka. In ta mali, prije kelner, ne, kamo naročili, in ta mali reče 4x4, 16 letnih časov. Aha. In aha, to pri 6 letah, gospa. A, to vidi, torej, aha. Ja, da bi, ja, mogoče, da je kaj preskočil, ko že vse črkuje, vse to, to ja, že vse. Pa recimo, ja, smo bili, a, smo bili na tudi mednarodni razstavi psov, vse strani v Ljubljani, tam v eni telovadnici osnovne šole na Bežigradu, uh-huh, in recimo, da je bil tam en, tam, en pes, je bil ta pasenski razstavljen, recimo Ari mu je bilo ime, ne? Uh-huh. In ta mali je rekel, če bi bil 100x Ari, bi bil aristokrat. In to, pazite, pri 6 letih, ne? To ima take prebliske, aha, da... Ja, glejte, kot 6-letni otrok, ja, je pač itak šolo obvezen. Ja, si. Zdaj pa vas pa verjetno pač domnevam zanima, če bi bil možen preskok direktno, ja, v drugi razred. To, to, ne? Ja, če bi lahko preskočil, zato ker res je navihan je tak. Sicer je čist otrok v otrok, ne, se normalno gra, pa se tudi z Lego kockami in pa to... Recimo tudi pri Lego kockah ima take prebliske, recimo, ko imate te slikice, no, take gradove, pa helikoptere, pa ne vem, kako se se da delati, je on zadnjič postavil taki celi center na kupovanji, prav ono špar center, rdečo, belo, pa pa je taki naviha, ne morete verjeti, je pa gor na vrh dal zelenimi kockami napisal tuš. Mislim, jaz ne vem, no, to... Super, ja, to, to so zelo zanimive stvari. Ja, čist take mislene preskoke, ma ne, tudi ko se gremo asociacije doma, recimo, ja, pa jaz recimo rečem, ja, ne vem, opanki, pa on reče Bruce Lee. Ja. To je neverjetno, ne, pa 6 let star. Ja, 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 zanimivo, glejte, takole... Da bi kaki test naredil, ali pa kaj? Vzela vašo telefon, ja, v številko. Uh-huh. Vredno? Vredno. Pa se bom pozanimala, kako je s preskokom pač v 9-letki. Mhm, kaj, da bi šel 9-letki? Ne, drugi razred bi ga zdal. Jaz se moram, veste, to pozanimati, ker pač na tak primer še nismo naleteli, pa tudi nisem slišala, da bi se še že kdaj zgodilo, aha, zato bom povprašala na ministrstvu oziroma na ustreznih, aha, inštitucijah. Je pa, je pa res navihan. Majzlovi so mi zato to vašo priporočali. Ja. Majzlova, družinska prijateljstva, oni so zdaj dobili fantka, Gašpačka, je rodila. Aha. Ja, in vete kaj je ta mali rekel, to je dobro ver. Je rekel, da če bi pa imela dvojčka, bi pa bil en Gašpa, drugi pa kiper buš. Joj, za startnih. Startnih, ja, res startnih, ja, ja. Je posrečen, ja, je posrečen, ja. Glejte, se bo vam midva slišala, ko bom jaz vse ti inštrumente. Vela, vela, super. Kot drač, inštrument tudi igra ta mali. Kako? Ustne harmoniko igra, to je že en inštrument, ne? Tudi, ne, ne, ja, ja. Pa zdaj direktega preskoka, pa ga jaz tako tudi kakaj atletiki vpišem. Če je to treba, za kako atletiko, ali pa kad tako je, tudi da se tako malo razvije fizično, pa to. Ja, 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 ja. Recimo, skok čez uvere, ali pa kad tako je, zaradi tega preskoka, ne? Ja, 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 ja. Vas pokličem. Vela, vela. Fantik je torej še v vrtcu. Ja, 6 let je star. Ampak brihn, recimo noter v tudi prodajalni naši, ko imamo Renaulte, prodajamo, ne. Uh-huh. On prije noter kupci se razloži, dodatno opremo pa to. Točno uh-huh, poje, pocinkanje, auspuhi, imamo volan, Ricardo sedeži, lite felte, uh-huh, airbagi, ABS-i, centralno zaklepa je to, uh-huh, mali verdra, to ne morete verjeti. Uh-huh. Pa tudi malo nemško se žmeni. Uh-huh. Super. Ja. Kako pa je Fantko ime? Fantik je pa Jožek. Jože. Ja. Jožek, Jožek, podejde je. Aha. Ja, prav Jožek, ne Jože, Jožek. Jožek. Jožek, tako. Dobro. Ja, vredo, najlepša hvala za vaš. Bom ja, pa, ko sem jaz oglasil pri vas, bom jaz kakaj paket darilni prinesel z našega autoservisa, da te imeli. Aha, dobro. Kakaj zavese zadnje, ali pa kaj takega. Ja, pa veste, ker to so naše, to je redni obseg našega dela, ja, ne? Ja, sam se vseeno, ste se potrudili, bom prinesel zavese za auto, ni problema. Dobro, hvala lepa, sem na zvezi, ne? Dobro, gospod. Ja.
Lep dan, pozdravljanje na sedenje. Bodite pozorni, pokliče lahko tudi vas, takrat, ko s tem najmanj računate. Matjaž Javšnik, ekskluzivno na 103.7 postaji Center.